Lepo pozdravljeni na otvoritvi razstave Preplet generacij, ki obeležuje 70. leto delovanja druge gimnazije Maribor. V umetnostni galeriji smo veseli, da smo se lahko združili z gimnazijo in razstavo prestavili na splet. Razstava združuje umetnike starejše in mlajše generacije, med njimi Ivana Kosa in Vlasto Zorko ter še mnoge priznane umetnike, med mlajšo generacijo pa izpostavlja Matijo Bobičiča in Janjo Kosi, med mnogimi drugimi, ki smo jih že predstavili v umetnostni galeriji. Vabim vas, da si razstavo ogledate, še prej pa prisluhnite besedam ravnatelja Ivana Lorenčiča. Druga gimnazija vsako okroglo obletnico obeleži z številnimi dogodki, gledališkimi predstavami, koncerti, z literarnimi večeri, obiski znanih bivših drugih gimnazijcev, zabavo v šoli in svojo slavnostno akademijo. Žal je korona epidemija globoko posegla v praznovanje 70-letnice in tako so lansko leto vsi dogodki odpadli. Razstava, ki jo letos odpiramo, bo pa ena redkih dogodkov, ki so bili predstavljeni v letošnje leto in bomo lahko izvedli. Trenutna tehnologija omogoča takšno razstavo tudi na daljavo, pri katerem je veliko pomagala in omogoča takšno razstavo umetnostna galerija, kateri se zahvaljujem v imenu druge gimnazije. Razstava, ki je odlično pripravila Petra Čeh, je pregled likovnih del številnih drugih gimnazijcev, tako bivših dijakov, tako kot učiteljev, ki so delali oziroma se šolali na drugi gimnaziji. Razstava je pregled likovnih del iz različnih obdobij, različnih tehnik. Glavna kvaliteta pa je, da na enem mestu so zbrane dela tako različnih umetnikov, kar bi drugače bilo težko doseči. Razstava je pa tudi priložnost našim dijakom, likovnikom, ki ustvarjajo in omogoča to spodbuda, da bodo njihova dela razstavljena na stoletnici šole. Dovolite mi, da se zahvalim vsem likovnim umetnikom, ki prihajajo z druge gimnazije za posredovanje njihovih del in s tem omogočitev razstave. Prav tako pa želim in verjamem, da bo takšna razstava tudi na naslednjih okroglih obletnicah, saj je likovno ustvarjanje eno izmed najlepših in tudi najbolj atraktivnih. Za konec pa k besedi vabim še Petro Čeh, kuratorico razstave, ki bo povedala, kako je bila razstava zasnovana in kaj umetnost pomeni za drugo gimnazijo Maribor. Razstava Preplet generacij nudi vpogled v bogato likovno dediščino druge gimnazije Maribor skozi kar 70 leti. Predstavlja se 30 bivših dijakov, danes mednarodno priznanih umetnikov in 11 profesorjev. Ravno bivši dijaki, umetniki so kot ključno prepoznali vlogo profesorjev, ki so jih zelo spodbujali pri likovnem talentu. Umetnost ima tudi sicer zelo pomembno vlogo v šoli, kajti spodbuja rast kulturnega duha učencev in temu je tudi vedno sledila druga gimnazija Maribor. Kot novost bi lahko pri tej jubilejni razstavi izpostavili to, da smo k njej povabili tudi mlajše avtorje in najmlajša umetnica je šele študentka Akademije za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani. Pri tako raznolikih umetnikih je bila razstava zasnovana kot nekakšna časovnica in tako bivši dijaki druge gimnazije Maribor kot profesorji so se lahko predstavili s svojimi najprepoznavnejšimi deli.